Lep pozdrav iz studia Idrijskih novic, kjer v današnjem športnem pogovoru gostimo karateista Luko Mlakarja. Luka, lepo pozdravljen v našem studiu. Pozdravljen. Najprej čestitke za priznanje, katerega ti je podelila občina Idrija, in sicer priznanje za mlade ustvarjalce. Kaj ti pomeni to priznanje? Ja, priznanje mi je v bistvu zelo všeč, kar sem ga dobil tudi zaradi karatea in ja, zaradi teh športnih dosežkov vsega. Sicer pa to je športni dosežki, ki govorijo, da je bila odločitev pravilna, ogromno uvrstitev na najvišja mesta, na zmagovalne odre. Pa začneva na začetku. Kje sploh odločitev, da si se začel ukvarjati s karatejem? Ja, v bistvu odločil sem se tek čist po naključju. Začel sem ga trenirati v prvem razredu osnovne šole. Prišla je prijavnica in v bistvu v spodnji Idriji ni bilo lih neke velike izbire. Pa sem pa začel trenirati ta karate in takoj mi je postal zelo všeč. In ja, pa sem začel tudi kasneje, tudi z dodatnimi treningi videri, pa tudi s tekmovanji. Potem si vseh 9 let ostal v karateju, sedaj si tudi že dijak prvega letnika tehnične gimnazije v Ljubljani. Si kadarkoli razmišljal v vseh teh letih, da pa bi opustil karate? Ne, o tem še trenutno nisem razmišljal, ker mi je karate v bistvu tudi zelo pomemben del mojega življenja. Tudi ne vem, kaj bi delal drugega. Bi se mohel verjetno začeti ukvarjati s kakšnim drugim športom, če bi to nehal. Skratka, se nisi še zasičil? Ne, nisem se še odločil, da bi ena. Kaj pa, te ne nagovarjam, ker prenehal, ampak zanima me, kaj je razlog, da ustrajaš? Kaj te najbolj všeč pri karateji? Ja, všeč mi je, ker smo res dobra ekipa. Mi je všeč trenirati, pa pol s tem pride tudi dobri rezultati na tekmovanju. Sedaj glede na to, da si dijak šole v srednje šole v Ljubljani, nastopa še vedno za karate klub Kolektor Idrija, kako poteka to usklajevanje? Hodiš na treninge v Idrijo ali treniraš v Ljubljani? Ja, se pravi, od ponedeljka do četrtka treniram v Ljubljani, ker pač bi bilo preveč, da bi se vsak dan vozil v Idrijo. Pol ob petkih pa pridem na trening v Idrijo, pa kluba pa tudi nočem zamenjati, zato ker smo res dobra ekipa in se dobro razumemo in mi je všeč in tudi tekmujem za ta klub. Pa sodelovanje med klubi, se pravi, da klubi v Ljubljani omogoči treniranje, se je bilo težko dogovoriti ali so bili takoj? Ne, so bili za, ker jim ni problem, če pridem na treninge tam. Omenila sva ogromno odličnih dosežkov v tvoji dosedanji karieri, kar številne zmage. Kateri je tisti dosežek, ki tebi največ pomeni? Govori o dosedanjem delu tvoje športne kariere. Ja, največji dosežek je bil po moje drugo mesto na balkanskem prvenstvu. S tem mi pa tudi zelo veliko mi pomenta tudi ta tretje mesto v Budimpešti pa drugo mesto v Samoboru, kar sta bile tudi dve zelo močne tekme. Govorimo o mednarodnih tekmah. Ja, mednarodnih. Si tam nastopal kot član slovenske reprezentance ali kot predstavnik karate kluba Kolektor Idrija? Ja, se pravi, na balkanskem smo šli iz reprezentanca, drugačem pa smo šli pa kot klub na ta Budimpešta pa v Samobor. Koliko treninga ti vzame, koliko časa dnevno nameniš treningu karateja? Ali je to samo, bom rekel, fizična priprava ali so tudi kakšne mentalne priprave? Ja, mentalnih priprav za enkrat, če nimam prav posebej. Treningi so pa ja, v Ljubljani imam tam uro pa pol, v Idriji pa pol pridem, imam pa eno uro v petek. Pa še, če so kakšne priprave čez vikende. Sedaj treba zravno sklevati tudi šolske obveznosti. Pred začetkom snemanja si mi omenil, da si prvi letnik že opravil vse obveznosti. Je bilo težko usklajevati šolo in treninge? Ni mi bilo preveč težko. Me se je kar v redu usklajam in mi ni problem. Karate ima več različnih, ne bom rekel zvrsti, ampak panog disciplin. Poznamo borbe, kate. Kaj je tisto, kar je tebi najbolj všeč? Kaj je tebe najbolj pritegnilo? Ja, definitivno so mi najbolj všeč borbe, ker je tudi malo bolj kontaktno in se v bistvu mi je bolj zanimivo tudi delati borbe. Je tudi malo bolj taktike pa vsega. Sicer pri borbah je treba tudi pazljiv, niso vsi udarci dovoljeni. Ja, se pravi, v telu so dovoljeni vsi udarci, v glavo moraš pa paziti, da ga ne udariš preveč. Mora biti pa lih malo dotika. Če je premočan udarec, je najbrž kazen za tebe. Koliko časa, oziroma kdaj si prvič nastopil za slovensko karate reprezentanco in v kateri starostni skupini? Prvič sem nastopil za reprezentanco v 5. razredu v osnovni šoli, še v otroški reprezentanci. Bil še deček, sem jedi.
Sicer se pa kar nekaj karateistov in tudi karateistk iz Idrije, ki ste člani reprezentanc, s komu od teh idrijskih karateistov, sotekmovcev se mogoče najbolj razumeš, s kom skupaj treniraš? Ja, skupaj treniramo s celo ta ekipa, tudi z Markom Filipičem, ko so dobra prijatelja. Ja, drugač pa so tudi drugi, kot ne vem, Cene Božič, Marc, Din Muhič, moja sestra Nika Mlakar, pa Nana Zupančič, pa Lija Krvina, pa Gaja Humar, pa Warren Slapajne. Se pravi, se dobro razumete, ne samo na treningih, tudi izven neko področje karateja. Ja, smo dobra ekipa in ja, v bistvu smo tudi zelo dobri prijatelji. Sedaj, če pogledava, leta 2020 je bil karate tudi del olimpijskih iger, letos temu ne bo tako. Bi si sam želel, da bi se karate s časoma spet vrnil na olimpijado in ali bi si sam želel seveda potem nastopiti na olimpijadi? Ja, v bistvu bi želel, da se karate vrne, ampak zaenkrat pa še ne vem, kako bo s tem naprej. Ampak bi bila to dodatna motivacija zate, da bi še več treniral? Ja, bi pa bila motivacija dodatna. Kje se sam vidiš v karateju v prihodnjih letih? Ja, s karate bom definitivno še treniral naprej, tudi skozi srednjo šolo. Ja, cilj mi je pa dosegati še zmeri ta visoka mesta na teh tekmovanjih. Luka, še enkrat čestitke za prejeto priznanje občine Idrija, čestitke tudi za vse dosežene rezultate, z željo, da se ti tvoji načrti v tem športu tudi v prihodnje uresničijo. Hvala. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za ogled tega prispevka in vabljeni tudi k ogledu ostalih oddaj studija Idrijskih novic.